Če sedaj predstavimo pozitivno povratno zanko s pomočjo ideje hidravlične metafore, preden gremo na ponazoritev s pomočjo modela sistemske dinamike, zadevo lahko ponazorimo kot posodo. Tole je naša posoda, ki predstavlja recimo stanje na bančnem računu. In začetno stanje je 100 enot, se pravi 100 evrov. Tule imamo sedaj pritok, ki ga izrazimo oziroma ponazorimo kot nek ventil, kot pritok. Gre za ventil, nad katerim mi držimo roko, in če bi bili bankirji, bi torej morali zagotoviti ustrezen dotok k stanju. Od česa je sedaj odvisno, koliko bo tale pritok odprt. Odvisno je od obrestne mere. Recimo, tule imamo zapisano, da je obrestna mera 50-odstotna, ali v našem primeru smo to izrazili kot 0,5. Enota je ena vlomljeno lito. Enota je ena vlomljeno lito. In to je prvi podatek, ki ga moramo tule imeti. Se pravi, to je prvi podatek. Drugi podatek pa je, kakšno je naše dejansko stanje. Kakšno je dejansko stanje, in kot vidimo, moramo pripeljati informacijo o stanju na naš pritok in ob poznavanju obrestne mere, se pravi, ki je 50-odstotna, in stanja, ki je v našem primeru 100, mi tule odpremo ventil na, se pravi, 0,5 krat 100, in v tem primeru je pritok 50 evrov na leto. Se pravi, v posodo priteče 50 evrov in, kot vidimo, v naslednjem časovnem trenutku je vrednost stanja enaka 150 evrov. 150 evrov in, kot vidimo, tule v naslednjem časovnem trenutku, v naslednjem časovnem koraku, se pravi ob koncu drugega leta, znova pripeljamo informacijo nazaj na vhod, se pravi, to se sedaj dogaja v času, in v tem primeru bo ventil odprt na 0,5 krat vrednost stanja, kot vidimo, se je tule spremenila, krat 150, in je le ta enaka 75 evrov na leto. V naslednjem časovnem koraku je sedaj vrednost stanja že enaka 225 evrov, ker smo dotočili 75 enot, takole, in v naslednjem koraku imamo recimo nov pritok 0,5 krat 225 je enako 112,5 evrov na leto. Takole, in tule vidimo sam mehanizem, na tak način se pritok spreminja. No in pri pozitivni povratni zanki, smo povedali naslednje, da se ob povečani vrednosti stanja
poveča hitrost spremembe. Se pravi, stanje je sedaj tole. 100, 150, se pravi, ob povečani vrednosti stanja se hitrost spremembe stanja sistema, se pravi, hitrost spremembe stanja je pa tole, vidite, ne? 50 evrov na lito, 75 evrov na lito, 112,5 evrov na lito, se pravi, ob povečani vrednosti stanja se hitrost povečanja stanja, se pravi, hitrost spremembe stanja sistema poveča. Tako da večja kot je hitrost spremembe stanja, večje je stanje, če je stanje večje, je hitrost spremembe stanja večja. Se pravi, ob stanju 100 bo hitrost spremembe 50 evrov na leto. Podobno kot če bi se vozili z avtom. Če bi se vozili 100 km na uro, bi zadevo recimo povečali za 50%. In bi se v naslednjem trenutku vozili 150 km na uro. In bi dodali še 75 km na uro. To bi privedlo do tega, da bi se vozili za 225 km na uro. Recimo, da vsako minuto na ta način povečate hitrost. In tu vidimo idejo pozitivne povratne zanke. Se pravi, pritok je odvisen od stanja sistema. Više kot je stanje, više je hitrost spremembe stanja. In više kot je hitrost spremembe stanja, večje je naše stanje. Se pravi, gre za pozitivno povratno zanko. Tu bi lahko zadevo sedaj ponazorili z vzročno posledičnim diagramom. Se pravi, tu imamo vzrok in posledico. In lahko zadevo na naslednji način ponazorimo. Tule imamo stanje sistema. Stanje sistema in hitrost prirastka. Hitrost prirastka, se pravi, kaj lahko sedaj povemo, da če bo stanje sistema večje, se pravi, če se stanje sistema poveča, če se stanje sistema poveča, bo hitrost prirastka večja. To označimo tule s predznakom plus. Če bo hitrost prirastka večja, bo stanje sistema večje, kot bi sicer bilo. Sama hitrost prirastka je odvisna od faktorja rasti, se pravi, lahko tule zapišemo faktor rasti, in ta vpliva na hitrost prirastka. Večji kot je faktor rasti, večja bo hitrost prirastka. Vse skupaj označimo z znakom plus in smerjo delovanja, v našem primeru pozitivne povratne zanke. Tovrstni ponazoritvi pravimo, se pravi, vzročno posledični diagram, pravi vzročno posledični diagram oziroma angliško causal loop diagram ali CLD, causal loop diagram. Lahko bi slovensko zadevo tudi recimo opredelili kot kauzalni diagram, kjer obravnavamo vzroke in hkrati tudi posledice, pravi relacije med elementi.